Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, picerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. V tokratni oddaji bomo govorili predvsem o nogometu. Z nami v studiu sta Anton Kureš Tonči, smo te klicali, ne? Živjo. Z nami pa tudi tvoj sin Gal Kureš. Živjo. Živjo. Tonči, ne? Zdaj te vidimo na klopi Rudarja, oziroma Zagorja, ja? Ne na klopi Rudarja. In lahko rečem, da ti je v teh tekmah, kolikor si vodil zagorski klub, zelo dobro šlo, ne? Ja, mislim, da smo s fanti skor najdeli eno skupno harmonijo. Vse tekme so odigrali dosti soliden, razen prvo mogoče malo krčo, ker praktično v pico zvedel, da sem jaz trenjer, v nedelo bila pa že pol tekma. No. In to je bila prva tekma z... Prva tekma je bila z Komendo, ki smo pa zmagali 6-1. In to je bilo slabo? Prvem polčasu smo igrali v krču, tako da se je tudi prišli do kar enih dveh priložnosti, niso zadeli, no pa drug polčas je pa res krenili in smo res jih zasluženo premagali. Še zgolo, ne? Ja. In kako je sploh prišlo do povabila, do dogovora, da si prevzel člansko ekipo Zagorja? Jaz, kot veste, sem delal v Zagorju z mladinsko ekipo, že zdaj 2 let, tako da čistko, Jani me na kavi vprašal, če bi prevzel člansko ekipo v petek, ker ba je, da je rok klicel, da ga ne bo več. Sem rekel, jaz bom še malo premislil, tako da... Ste zelo veliko nisi premišljeval, ne? Od začetka sem se malo dvomil, a je zauzeti ali je še za počakati, ampak pa sem se pač odločil. Mi smo imeli še takrat tist dan tekmo zletijo na petek, člani so bili na treningu brez trenerja, potek mi Jani prije do mene in prav, če sem pripravljen, sem rekel, ok, bom vzel. Si se kje doma pogovoril? Tudi sem se doma. Ker obveznosti je verjetno več, mislim. Zdaj se maj se spremeni, ker zdaj je to vsem, tudi pri mladincih je resna zadeva, ampak članska je pa vsem malo drugače nivo. Pa bolj na očeh javnosti, ne? Tako, tako. Pa bližo se je derbi, v katerem bova še potem malce kasneje. No, enkrat si bil v studiu, je bil s tabo Gašper, ne? Pa najprej pridem damo Galu besedo, kako je zdaj z Gašperjem, kakšna je njegova nogometna pot? Gašper je trenutno se pripravila zdaj za člana Rudarja. Velenje. Velenje. Prvoligaša. Prvoligaša. Zdaj je bil 1 let posvojen v Šmartno drugo ligo. Odigral celo sezono, sicer so izpadli, Gašper je odigral korektno, solidno, tako da jaz sem pač videl tiste tekme, ko sem videl, on odigral tako, ko je. Ekipa ni bila na nivoji druge lige. Ni bila konkurenčna. Konkurenčna, tako da videl se je, da je potencial, da zna, da ima energijo, hitrost. Zdaj pa rabiš pa srečo, da nisi poškodovan, tako da zdaj le bi verjetno že tudi podpisal pogodbo, sam se še ne ve, kdo bo trener, pa so tudi razne stvari, no, tako da. Želi pa si verjetno igrati v prvi ligi, ne? Vodstvo mu je zagotovil, da absolutno računa na njega, zdaj pa, ko bo pa ratelj v nogometu, v 20 do jutra ne veš. Ne, denarja je pa vse menj v nogometu, ne? Vse posod, denarja zmanjkuje na vseh koncih, tudi Rudar Velenje je kar v kriz, glede rudnika, termoelektrarne, to je vse, to so vse pozna na financah. Bolj kot ne, so to sami zgubaši, ne? Tako. In težko potem sponzorirajo še šport, sploh pa, ker ni urejeno to, da bi imeli kakšne potem ugodnosti s tem, ko... Siguren, ne. Žal, ne? Je bilo pa to dost vezan v te Šaleški dolini, lih na tije... Premogovnik. Energetiko, tako kot v Zasavju, pa vemo, kje smo, ne? Brez tega ostali praktično. Gal, kako je šla pa tvoja športna pot? Kar takoj nogomet ali kaj drugega? Ne, kar takoj nogomet. Pri 4 letih sem šel igrati v Kisovc, potem sem šel v Trbovlje, na to v Domžale, zdaj sem pa na Olimpiji. In zdaj, če primiraš, kje je bilo najboljše, kje je bilo najbolj organizirano? Mogoče celo na Domžalah. Tudi na Olimpiji je v redu. Ti imaš tudi
Mikico Olimpije. Ne? Zdaj imate v Olimpiji novega predsednika, Mandariča, kako se rečemo. Tako da nove ambicije. Naj bi bila Olimpija spet takšna, kot je bila nekoč, konkurenčna Mariboru. Ti pa igraš za selekcijo staro od? Od 14 let. In kaj igraš na katerih igralnih položajih? Vezist pa krila. To največkrat. Kaj bolj podajaš ali tudi sam dosegaš? Podajam in dosegam zadetke. Zdaj, ti si sabo prinesel nekaj teh pokalov. Zdaj recimo ta je za... To si ti dobil? Ja. To je za... Najboljšega igralca v Avstriji. V Avstriji? Ta je najboljši igralec v Bosni in pa na Rijeki. Ta je pa tudi za najboljšega igralca. In kateri od teh, pa jih imaš še nekaj doma, ne? Ja. Ti recimo največ pomeni? Ne vem, mogoče celo te dva. Več kot ta. Mislim, vsi trije mi enako pomenijo. Ne moram reči. Zato, ker to zbirajo drugi, ne zbirajo treneri na vseh teh turnirjih. In kako je, ko te pokličejo, pa rečejo, da si bil najboljši igralec turnirja? Ja, vesel si, ne? Zato, ker veš, da si najboljši bil, ne? Pa je ponavadi veliko ekip na takih turnirjih? Ja. In kako ti je šlo pa letos v državnem prvenstvu? Sicer to še ni tako bolj regijsko prvenstvo, ne? V teh nižjih ligah. Ti si igral Olimpija, Domžale, Bravo, take močne ekipe, ne? Ja. In kako vam je šlo? Ja, letos smo bili v ligi z Bravotom pa z Domžalimi in Interblokom eno leto mlajši od vseh drugih. Smo pa tudi osvojili prvenstvo. Veliko tekem? Ja, ene 22. Koliko krat tedensko pa ti treniraš, prihajaš na Ljubljano? Pa mimo grede, kje v Ljubljani trenirate? Treniramo za Bežigradom, ponavadi treniram trikrat na teden, včasih tudi štirikrat tedensko, drugače med vikendom pa imam skoraj vsak vikend tekmo. Kaj pa tekme so tudi za Bežigradom ali kje druge, na Stožicah mogoče? Ne, na Stožicah nikoli, mogoče na kakšnem turnirju, če. Si že igral na Stožicah in če primeraš Bežigrad, Stožice? Seveda se Stožice lepše, ker je tudi naravna trava, tam pa je umetna. Za Bežigradom je umetna trava. Pa je to še ta stari Bežigrad? Kaj pa je s tem starim, Tonči? Stari Bežigrad je zapuščen. Čist? Čist, zaklenjeno, zapuščeno. Tako da to je, za Bežigradom reče se v luknji, v jami. Tam je čas bil pomožno igrišče Olimpije. Tam imajo zdaj dva igrišča za umetno travo. Pa je dobra trava, primerljiva Rudarju recimo v Trbola? Ne, je že iztrošena. Bilo je nekaj govora, da ne bi letošnjo pred sezono zamenjali obe umetne trave. Zgodno in spodno. In da postavijo tak balon, malo manjši, ne vem, če si mogoče kdaj bil, je bil zelo velik balon. Ta veliko igrišče pokrito. Zdaj pa ne bi, ker se stanovalci pritožuje, da je prevelik, da se ne vidi, ne, in zdaj bojo postavili baje manjšega za 50 metarsko igrišče. Zanimivo, ne? Ja. Kakšne so tvoje ambicije? Želiš ostati v Olimpiji ali mogoče tudi v kakšen drugi klub? To bom še razmislil. Odvisno. Tudi od pogojev. Pa načina treniranja. Spogledoval si se pa že nekaj let nazaj tudi s tujino. Ti si bil na nekem preizkusu nekega velikana evropskega nogometnega kluba, Arsenal, če se ne motim. Ja. So kaj, zbrali veliko slovenskih nogometašev na treningu? Kje je bilo to? To je bilo v Radomljah, pa zbrali so 60 najbolj obetavnih moje selekcije iz Slovenije. Potem so iz teh 60 izbrali mene in na to so šel v Grčijo. Od 60 so prav tebe zbrali? Ja. In te povabili v Grčijo, kjer je bilo pa 23 najbolj obetavnih iz cele Evrope. Pa samo ti iz Slovenije? Iz vzhodnega bloka Evrope. Ja, to je bolj. Balkan, ne? Ja. Pa tudi Cipar, ne? Cipar, pa Grčija, pa Albanija. Tam
Ti si bil edini Slovenec. Ja. In potem so spet naredili selekcijo, ne? Ja, ampak pa so me zbrali med tri. Samo med tri. Ja, to se 20 jih je odpadlo. Ja. In kaj je bilo pa potem naprej? Ja, potem pa so poklicali še enkrat, pa bi mogel ostati dol, ampak je to... Kje je dol? V Grči. V Solunu. Sam sem bil star komaj 11 let, pa bi bilo malo prehudo. No, dajmo še očetu besedo. Na. Kako je to potem bilo? Ja, ta trener, ko ga je tukaj v Sloveniji izbral, ta Lakis, taj bil z Galom res zelo navdušen, tako da on je tudi sred tedna prišel do mene pa do žene in rekel, da bi bil zelo vesel, če bi Gal ostal v Grči. Tako da se vidi, da lahko na akademiji dela, kukar oni delajo, da je tehnično dosti podkovan. Ti si bil že skoraj da pripravljen, ne? Jaz sem bil že skoraj pripravljen iti z njim, ampak ko smo videli, da je zdaj dol, ta prvič, ko smo bili vsi v hotelu in Gal smo bili skupaj, je bil Gal sproščen in je res igral fenomenalen. Tisto, ki so med sabo igrali, ki je bilo 23 fanta. Pak smo pa zdaj, ta drugič prišli, so pa tako imeli 4 igrišča, čist nov dom naredili. In smo ga midva pripeljala ženo, sva ga oddala v dom in midva so šla v hotel in ta je bil sam. In smo se pa videli samo eno uro na dan. Ne? Tako da... In tako bi bilo verjetno tudi, če bi... Tudi, če bi ga ostal v nogometni akademiji. To je čist špartanski sistem, zaprt sistem, tako da mi bi se lahko mogoče enkrat na mes vse avionske karte oni plačajo, da mi gremo dol, pa Gal pride domov, tako da... Ampak to je vsa grška šola, za 4 leta mogo je to Grče, ampak to je bilo pa kar malo prehodo in za nas in za Gala, tako da... In starševska ljubezen je potem rekla, se nismo odločili. Bo Gal doma, ne? Tako, tako. Bo tako. V Sloveniji tenirov. Smo rekli, če bo prilika, bo še kdaj, če pa ne pa... Plačali so pa vse, ne? Plačali. Stroško niste imeli, tudi, ne, kot družina. Tudi enega centa evra, ne? Uh-huh. Vse plačajo. Vse plačali, še malo na bencinu smo porabili tam... krok 400 pa avtoceste evro, dobili smo jih pa 500 za vsakič. Nazaj, ne? Nazaj, tako da. Uh-huh. In zdaj, lahko je še eno očeh teh tujih trenerov, kako to gre potem? Zdaj, ti si na nek način dal košarico, ne? Mi smo jim dali košarico, sicer so oni rekli, da bo je Gala še naprej spremljali, mi tudi zdaj nič na... Kontaktiraš kontaktiramo, nič, nakličemo, tako da. Če bojo, kdaj bojo, tako da. Je pa tako, ne? Če je v teh večjih klubih, kot je Olimpija, Maribor, Domžale, je tako in tako že no, toliko teh agentov, tako, da tako. Ima pa svojega menedžera tudi, ne? Je, a to tudi. Mora biti, je, kako? Ja, zdaj že par mladih fantih se to zelo dogaja, no? Da ti res talentirane že išejo, klicarjo vsi, tako da zdaj... Videti je prihodnost o tem, da že mlade lansirajo na trgih, prodajajo, tako da... In to je verjetno tudi na nek način rešitev za vse slovenske klube, tudi za Zagorje, mogoče pa za Rudar, da vzgajajo nogometaše, imajo pogodbe z njim podpisane in ko jih prodajo... Siguren, ker... jim pripada delež, to je zdaj... To je to, ne? To je to na nek način Maribor tudi dela, ja, ne? Sicer ima zdaj že nekaj več sredstv, ja. Da lahko tudi sanke kupi, ampak kupi po ceni. Pa drago proda. Pa drago proda. To je daj... In živi. Živi in s tem. In igra Ligo prvakov. Tako, tako. Verjetno nikoli ne bo v vrhu evropskega nogometa, ampak dokler bo tako, je tudi to dobro. Za Maribor je velik uspeh že Liga Evropa. To se sploh, da moramo mi predstavljati. Kak zalogaje to. Ko to drug ljudje po svetu, klubi, ko to vlagajo enega denarja v ta nogomet. Mi smo res, kar se tega tiče, zelo skromni. Uh-huh. Kako je tvojemu menedžeru ime? Robi. Robi. Se kje slišiš, kje je z njim? Se. Prihaja na treninge tudi? Ja, to ne. Včasih prije na tekme, drugače pa na kavicah pa tudi. Uh-huh. Maš, ti ne piješ še kavico, ne? Ne. Maš pa, praviš, 3-krat na teden trening, potem greš še potem v Zagorje tudi na trening? Ja, če nimam v Ljubljani, grem pa še pol v Zagorje. Kje počivaš tudi? Tudi. Moraš, ne? Ja. Zdaj boš šel na more, boš na morju tudi kje počival, boš... Ja, pa nogomet bom tudi igral. Boš. Ja. S kom pa igraš nogomet na morju? Ja, tam s prijatelji dol iz... Jih že poznaš? Ja. Na Pago. Znajo igrati nogomet? Ampak to bolj tako sproščujoče, ja. Ali zares? Ne, sproščujoče. Ne gre čisto zares, ne? S
so starejši, tako da ta igra z unimi, ki so starejši. Ti, Tonči, ne igraš več, ne? Ne. Tako da... Se ne da. Se ne da. Imel sem operacijo za menjavo kolka, tako da zaenkrat gibam sam s hojo, s kolesom, tako da... Kak rahel tek še tako, gre, kaj več pa... Kaj več pa se tudi, ker lahko prije do poškodbe in se je brez veze. Deva še malce zdaj vrniti k članom v Zagorje. Verjetno, ne, je bilo tisto, ko si prevzel klub, največkrat postavljeno vprašanje, kaj pričakuješ od derbija, ki se je bližal. Je bilo tudi tako v tvojih mislih, si bil z mislimi na vsakem treningu pri tem derbiju, ali se da tega izogniti? Če sem čisto odkrit, v derbi sem začel razmišljati šele zadnji teden. Prej se nisem niti s tem obremenjeval, niti ker vse en ti pušča določene posledice, če preveč razmišljaš o tem, o teh stvareh. Tako da jaz varjal sem skusil našo zmago, res, če sem čist pošten, pa ne zato, da bi, ampak vem, da imamo trenutno bolj izkušeno ekipo, ko ima Rudar. Dolga leta je tudi že skupaj, ne? Tako, ekipa je skupaj, Rudar ima mlada z mladinci, nekaj in mislim, da trenutno ne morajo konkurirati članski ekipi, mladinske igralci mladinskih selekcij. No, oba z Bajotom, ki je trener Rudarja, Bahrija Hadžić, kot ti sta bila nekoč, lahko rečemo, vrhunska zasavska nogometaša, oba sta igrala prvo ligo, v Zagorju tudi oba, ne, dobro, ti tudi v Kisovcu. In sta se kaj pred tekmo kaj pogovorila? Kje slišala? Mi dva z Bajotom sva se pri tekmo korektno me pogovorila, kako pa... Sam na dan tekme ali tudi že prej? Ne, samo na dan tekme. Sta se izogibala teden prej? In po tekmi. Jaz tudi nisem stvari, ker tudi časa ni bilo. Jaz sem mogel še mladinsko ekipo odvoditi do konca, ker smo imeli še z mladinci. Tako da tudi nisem mogel nobene tekme Rudarja si pogledati v živo, da bi videl, kako oni igrajo. Tako da... Kar se tega tiče, res nisem nad spremljal. No, tekma je bila zelo zanimiva. Tam pri 2-1 je bilo mogoče v drugem polčasu nekaj časa tako bolj negotovo. Se tudi ni vedelo, kdo bo zmagal, kdo bo dobil točko ali pa vse tri točke. Sam sem si redke tekme v tej sezoni ogledal, ampak to sem si in vsaj zame je bil Branimir Džokić najboljši igralec na igri. Siguren. Dajo je ton igri, razigravo vse igralce, dosegel 2 gola, tako da mislim, da je res bil zaslužen igralc tekme. In kako, ko si ti prevzel ekipo v petek, recimo brez treninga, imel že potem tekmo, kakšen pristop je bil tvoj? Si se kaj pogovoril z igralci? Jaz sem se, mislim, da pol po te prvi tekmi, ker pred tekmo tudi ni bilo časa, to je stvar je bilo v petek in v soboto je bilo že pol tekma, sem se po tekmi v ponedeljek z vsakim igralcem posebej pogovoril, njihove želje, zahteve za naprej, tako da sem en kontakt z njimi naredil. Je bil to dolg pogovor z vsakim? Z vsakim, mislim, da tam 3 do 5 minut sem se vzel časa. Iskren pogovor so povedali? Iskren, fantje so povedali tist, kar mislijo, v klubu, v sebi, v ciljih za naprej, tako da... In tudi si ostali, ne? Nihče ni prekinil takrat, ne? Ne bi rekel, s tabo pa ne grem, ne? Ne, vsi. To je na nek način uspeh, da trener zadrži igralce. Čeprav verjetno se to dogaja, če nekdo ne igra 5-10 tekem, zelo veliko pa misli, da bi moral, ne, ponovadi. Jaz sem tudi tistem, ko so meni igrali, sem povedal, da prilike bojo, da treba se dokazati, trenirati, delati, pa kar bo čas pokazal. So pogoji za trening dobri, zdaj v Rudarju, na Rudarju vem, da so, ne, lahko igrajo glede tega, da imajo umetno igrišče, da imajo razsvetljavo tudi v večernih urah, ne, to za gore je še malce bolj težko. Zdaj, če sem čisto odkrit, so pogoji idealni. Zdaj imamo 2 igrišča na Ravardi, ki sta res za trening super pripravljena, pokošena. Kaj letite tja ali se kaj tam dobite? Ja, fantje, člani se pripeljajo z avtomobilom, po 3-4 avto se pripeljamo gor,
vdelam v trening in nazaj. In nazaj. Mladinci, kadeti pa partečijo. Vse to je kilometer. Je kaj treninga tudi na tem glavnem igriču ali ga bolj šparate? Zdaj, spomlad smo ga pa res zelo čuvali, ker smo ga v jesen zelo uničili. Je bil že zelo načetno. Zdaj pa, ko smo bili na Ravardi in se gorda fenomenalno delati, je res dost rovn, sicer je najbolj napit, ampak da se delati. Kar bi bilo potrebno, bi bila potrebna sam razsvetljava. In za tekače tiste, ko tečejo, in za trening. Predvsem zaradi tega, ne, ker fantje so stari tam med 18-30 let, imajo službe, imajo svoje družine, imajo šole še nekateri in prihajajo pozno iz Ljubljane, ne, in bi prišel v večerni treningi zelo prav. Tukaj bi lih izpostavil, naprimer, Miha, Denis, ko imate do 5 službo popovdne. In kako češ trening med pred 6? Po 6 minimum. Ja, ampak to zdaj gre, ne? To zdaj gre, poletni čas. Zimski čas pa ne vem. Je pa že tamo, ob 6. Enostavno, ne? Tako da... Se govori kaj o tem? Ja, govora je bila tudi, mislim, da je tudi župan dal ene... Zagotovila. Informacije zagotovila. Da ne bi se to uredilo. Da ne bi se razsvetljil in tekaški del. Tudi za tekače, če imaš ti razsvetljen, lahko priješ ob 7, 8, 9 zvečer teči. Da tečeš po soncu, ob 5 popovdne, ne? In to mislim, da bi bil kar en tak center, če bi se to razsvetljilo. Zagotovo. Kakšna so tvoje pričakovanja? Zdaj ti ostajaš na klopi, je že dogovorjeno tudi članske ekipe za naslednjo sezono? Jaz se ostajam na klopi. Je kaj sprememb v ekipi? Zdaj vem, da je Daniel Džombič, ki je zvrsten nogometaš, zaradi družinskih obveznosti, mislim, da je bil otroka, malce dal kopačke ob stran, ampak jaz upam, vem, da je bil, blizu smo bila na tekmi derbiju, vidim, da je zelo goreče navijo, jaz upam, da se vrne nazaj. Ja, neki so tudi fantje med sabo debatirali, da ne bi Dani tudi prišel nazaj, da ne bi se vrnil, zdaj jaz je dobrodošel čistku, zdaj treba bo trenirati, treba bo delati, kjer je pripravljen delati, je zmeraj dobrodošel. Boš izvalke novih še? Z novimi je pa zaenkrat tako, no. Vse je tudi povezan s financem. Ali mu ti lahko ponudiš prevoz, da mu plačaš, če skot pride, ali mu namoriš, to je več teh faktorjev, no. No, ponavadi, kdo prišel recimo iz sosednega kluba, iz Rudarja, ne, ali pa v obratni smeri tudi, ne, to je še kar poceni. To je še poceni, no. Vem, kako je s Kalamarkovičem, ki je tudi igral v Zagorju, zdaj na Hrvaškem igra, ne. Jaz sem že z Nebojšom meni 2 treninga naredil, ko sem mladince jemo, ko rok njemo časa. Je zelo zagnan igralec, tudi dost dober, sploh za tole tretjo ligo, tako da, če bi se umvrnil, jaz bi bil vesel. No, igra tudi tvoj nečak, ne, bratov sin. Ja. Se je tudi nekako vrnil in tudi to tekmo je zelo dobro odigral na boku, na tvojem položaju. Ja, ja, tudi Janej se je vrnil, no. Vrača se po eni bolezni, malo želočni, psihični, ne vem, ampak zdaj se je vrnil, trenira, tako da je dost korektno odigral. Je kaj težje za tebe, ko ti sorodnik igra, da ti kdo tam od navijačev reče, jih zigra, zato ker je sorodnik, ne? Mislim, da nima... Nimaš tega v misli. Zaradi tega nima, a ne, par men nobenega kredita popusta, treba se je dokazati, treba je igrati, tako da... No, in vsaj na tej tekmi se je dokazal. Je pa dost kvaliteten, dal je tudi gimnazijo Šiško, čist nogometni razred, tako da ima sigurno ene kvalitete določene. Je pa tudi otrok, ki so za tako kot ti Svobode. Si želiš, da uspe Kisovcu priti saj v četrto ligo? Zdaj nekaj zgleda, da bo, no? Da bo uspelo, da ga sta 2 naprej, ne? Sigurno je to tudi en dosežek za Kisovc. Četrta liga je vsem malo višji nivo kukar 5, ker tam v 5 se pa res sam zbirajo, pa tekme igrajo, tako da... Zdaj, če je 4. liga, se lahko tudi nadejo, kakih igralcev Zagorja. Tudi Zagorjani, ki ne pridejo v poštev, bodo rekli, dobro, 4. liga je pa še primerna. 4. liga je pa vse en nivo, ne? Da odigraš en let 4. ligo, 2 let 4. ligo in kamo tudi polo 3. igraš. Ker največ važne so izkušnje, igralne izkušnje, da ti pridobivaš izkušnje kot mlad igralec. Mimo glede tudi Nejc je igral v Kisovcu, se je tudi kalil, pa še Marci. Pa že Krajnc, vsi so se... Vsi so se kalili takrat v Zagorju, kot mladi igralci.
In... Težko je kar preskok iz mladinske ekipe narediti v člansko ekipo. To je velik preskok. To je redkim uspe, ne? Redkim uspeha. Recimo uspelo, ne? Tako ja, Kisecu kot tako, potem tako. Pri Zagorju, pa še Tadejo Grčar, ja. Pa še nekaterim drugim, ne? Kakšne pa so tvoje ambicije zdaj, aj? Je tretja liga tisto, kar zasavsko gospodarstvo, zasavsko okolje nekako prenese še, ni še tako drago, ali je realnost tudi druga liga? Čeprav oba kluba, verjetno Rudar pa Zagorje v drugi lig, ne bosta, ne? Zelo težko. Na trenutno situacijo gospodarstva zelo težko. No. Mislim pa, da enega bi pa skor mogli spraviti v drugo ligo. No. Enega. Od obeh zasavskih tretjoligašev. Pa se da potem, recimo, če je to Zagorje, bi bil Rudar ali pa obratno pripravljen potem sodelovati tisto, kar je najboljše v Rudar ali pa kontra, ne? Tisto, kar je najboljše v Rudarju v Zagorje. Se to nekaj časa se je že tako sodelovalo, ne? Ja, te situacije jaz klubske trenutno napoznam tukaj, so pripravljen, da bi en drugim, če pač kjer naprej prije igralce posujali, tako da Tega jaz zdaj ne morem reči, ampak želim si pa, da bi saj eden bil v drugi lig. Zdaj, če gledamo drugo ligo, igrajo same vasi. Ja. Šenčur, Dob, to brez nogometne tradicije. Zagorje, Rudar, mesti igrajo pa tretjo, četrto ligo. No. Ja. Tako da... Da ne govorimo tudi včasih v prvi ligi, tako, ne? Tako, vas, ne? Tako, v prvi ligi, tako, ne? Zavrč, ne? Ja, ne? In mislim, da to, če to lahko ne vasi, pa ne bom rekel, da je dob vas. Jaz sem v dobu 5-6 let delal, jaz sem bil izredno zadovoljen v dobu. No, ampak ni takšno mesto, kot je Zagorje ali pa Trbovlja. Ne? Že po količini prebivalca, ne? Če tako primerjaš. Ne? Dob je verjetno primernen Kisecu po prebivalcu, ne? Po številu prebivalca. Zagorje, Trbovlje pa le eno mesto. No, in tudi to se vidi, ne? Zagotovo je to zdaj drugi derbi v Sloveniji, Maribor Olimpija, potem je to drugi zdaj, včasih je bilo Mura, ja, Lendava, ampak gor se še zbere, so padli. No, tudi, ampak ja. Tudi zdaj ne, ki so v nižjih ligah. 1500 ali pa več, ja. 2000 jih ne pride. Ne? Tako. Ker je bilo res tu zdaj pravo navijanje, pravo vzdušje. Si ti tekmo ogledal živo? Sem. In si ti očitu dejal, pred tekmo, da bo zmaga? Ja, jaz sem rekel, da bo zmagal. Si mu dal malo poguma? Zato, ker sem si že prej ogledal nekaj njihovih tekem, pa sem bil zelo navdušen. In kdo je tebe najbolj navdušen na tem derbiju, recimo pri Zagorju? Ja, meni so bili vsi všeč, sam Braco je res majster. Branimir Džokić, ne? Braco, ja. Ta je bil mojster, ne? Kaj pa pri Rudarju? Te je kdo navdušil? Ja, tale, on odzadi je bil kar dober, on petka, tak mejhen. Mislim, da mu je Galime. Gali. Na bok, ja. Tebe je kdo? Drugarja. Ja. Drnovšek mogoče na sredini, visoki fant? Mogoče tudi Tile nekorektno odigral, Denis Bašič. Dobro, tista nesrečna ja, izbijanje, tako, ampak tako, to... Tako. Tudi... No, Denis je tudi v Zagorje igral, ne? Ja. Kako pa je z Anžetom? Anžet... Se bo sestavil? Možno, da se bo. Zdaj le čaka atroskopijo, kolena. Isto, ki je bilo že poškodovano. Zdaj nekaj mu morajo počistiti, ojačati mora zadnjo vez, ko je malo natrgana tudi, tako da je stransko. Mm-hmm. Tako da jaz upam, da Anže, da bo, ker Anže bi za nas veliko pomenil tudi na konkurenc, na kvalitet, tako da... V Kisecu pa vidiš koga zdaj v tej ekipi? Če sem čisto odkrit, trenutno ne. Bo še kdaj Tonči v Kisecu zrasla taka generacija, kot je bila, ki si del te generacije si bil zagodovo. Ti Dušan Razboršek, Branko Guna, pa tvoj brat, pa Simi Džoko, Edi Navratil, pa veliko jih je, da ne bom kjer Grčari, Marjan Vozov. Možno, da je zdaj, ker... Zdaj, ko so še tukaj ta dodaten blok naredili, otrok je ogrom, tako da je možno, da bo, če bo dost otrok, da bo tudi... Če se bo finančno preživelo, ne? Dva kluba tako, na tako mehkih, no pa da ne pozabimo Ahlin pa ja, Vasa Kureš, tako, ne? Tako, sorodnik. Ne? Tako. Verjetno smo še koga pozabili, ampak je bila res to, rečejo, še kar zlata generacija. Ja,
Škoda, da se kaj ne dobimo ne? Na kakšni veteranski tekmi. Ja. Tako da, včasih so bili še ti turniri za Lade sami. Lade za ja, Gostišo, tako da zdaj pa tudi to je zdaj ni več. No. Tako da, ja, postarali smo se, ne? Ja, tudi. Ja, tudi. Ja. Gledam pa še malce na svetovni nogomet. Kaj si, Ronaldo ali Messi? Messi. Zakaj? Ja, ne vem, najboljši mi je. Za Barcelona tudi ne vjer? Ja. Že vse skozi, aj. Kaj pa, to je? Ati? Ati pa Gašper pa za Real. Za Real? Ja. Ampak, ne? Ampak je zdaj trenutno res Barcelona. Jaz sem že pred sezono rekel Gašperju, ko se Soare zakupil, se neko sigurno boj prvaki. Evropski nun. Čeprav mu ni šlo od začetka, pa malo kazni bilo. Sam je pa taka kvaliteta dodana vrednost. Da... Messi pa tudi dobil malo drugačno vlogo. Tudi Messi. Igra zdaj čist sproščeno, so pa res ubijavski trio. Ne veš, kjer ga pokrit. Tako da je res pa tudi težko nasprotnikom. Pa še dovoli jim očitno trener driblanje. Ne? To pri Guardioli že ni bilo. Ne? Da, yeah. Tako je žogo odat. Yeah. Tu pa vsi nekaj poskušajo. Tako. Včasih uspe, včasih ne, ampak največkrat kar uspeva. In si pripravlja en drugim izredne priložnosti za doseganje zadetkov. Tako da so res vrhunski trio. Zdaj pa še slovenska reprezentanca. Si gledal to zadnjo tekmo z Angležem? Si ogledal to na Stožicah, uživo ali doma? In to je komentar. Ja, mislim, da se igra zelo v krču. Tam je tudi Mertl, tret gol, je podal na robe. Pa. Že tam, na sredini, ja, ne? Ja. Potem Jokić zbival, ne, ni bil čisto nič krivo. Jokić je rešil tis, kar se je dal rešvat. Ne? Tako da Jokić pa tem golu, mogoče, da če probo kam drgam zbiti, sam se glih, tako da se... Krč je bil, ne? Krč, moraš... V športu je potrebna sreča, no. Ni zmaram ti znajne. Moraš imeti srečo, zdravje, da si ta prav cet na ta pravo mesto, to je zelo pomembno. Si misli, da je Švica še močnejša? Bo težko, ne? Jaz pa mislim, da jih lahko mi presenetimo z eno pravo postavitvijo, jih lahko tudi Švicare presenetimo. Znamo mi odigrati na kontro. Treba skoraj da zmagati, ja. Ne, če hočemo biti pred njimi. Če pred njim bi skoraj mogli zmagati. No. Sam najbolj važno je, da mi zmagamo te dve tekme doma, pa San Marino zuni. Vse ostalo bo pa že, pa bo pa, ali bo kvalifikacija, ali pa kukarkoli, ti smo pa že, pa, ker se tudi ti reprezentance, ta trete, so pa nek tle na našem nivoji. Niso une, zdaj pa av, tiste špicne. Uh-huh. Tisti, bo spelo nam? Kaj mi? Jaz verjamem, da bo mi prišli na Evropsko prvenstvo. Za svetovno prvenstvo smo pa padli v četrti boben, je pa malce slabše zdaj. Ne? Je pa pol spet v džreba, ne? Sam če pa pogledamo, na primer, eno Grčijo, ki je pa zdaj doma s Ferskim otokom zgubila 2-0, gre pa Slovenija na Ferske otoke, ne? Ker Grčija se ima kar za eno vele silo nogometno in na klubskem nogometu in tako. Zdaj pa kar pričakujemo, gremo mi na Ferske otoke, Slovenci jih moramo pa z lahkoto premagati gor. Ja, pa ne gre to, ne? Pa ne gre to tako. Aj pa pogledamo Islandijo. Aj pa Islandijo, tako, ne? In mislim, da smo mi na nivoju Nemčije, Francije, Anglije pa teh ekip. Mi nismo, ne? Tako, trenutno nismo, pa nas je kvaliteta ekipni, kolektivni duh. Če gramo vsi za enega, smo zelo močni. Pa če si malce več upamo, mogoče. Tako, ne? Sam to ti mora tudi nasprotnik dovoliti, tako, ne? Tako. Hvala vama za obisko v studiju, veliko nogometnih uspehov, tebi, tvojemu bratu, tebi pa v trenerski voda, da se čim dlje obdržiš na klopi Zagorja, mimo grede, ki veš, kaj se dogaja s tvojim prijateljem, tudi mojim prijateljem Osmanovićem, ima kakšen klub trenutno? Trenutno jedi brez kluba. Škoda, ne? Škoda, ker gre za zelo kvalitetnega trenerja in jaz mu želim in upam, da se najde tudi kak klub za njega. Ja, jaz pa tudi želim. Pozdrav bi pa vse gledalce, za tebe, Igor, pa za povabilo. Najlepša hvala. Nikaj. Ja.
Sledi še drugi del športne oddaje. Dobršen del sobotnega dneva so ljubitelji tekmovanj s kajaki in kanuji na divjih vodah preživeli na bregovih Save. Prostor tik ob vodi pod domom rudarskega društva Steklarna Hrastnik je bilo kar premalo. Tako da so si mnogi morali tekmovanje ogledati nekoliko više. Za kakšno tekmovanje je šlo, nam je razložil predsednik brodarskega društva Steklarne Hrastnik Igor Zalokar. Že kar nekaj let popestrite program športnih in drugih prireditev ob hrastniškem občinskem prazniku, stole tekmo mladih kajakašev na divjih vodah. Za kakšno prireditev pravzaprav gre? Ja, to je tekma slovenskega pokala, ki jo organiziramo tukaj v Hrastniku. To so tekme, kjer mladi nastopajo v kajaku in kanu na divjih vodah in preskušajo svoje znanje, ki so ga pridobili v preteklih letih, v preteklih mesecih, ko so trenirali in pa zdaj se merijo z svojimi vrstniki za čim boljše uvrstitve. Predvsem gre pa za to, da tukaj krepijo ta tekmovalni duh, da krepijo prijateljske vezi med sabo in pa tudi, da vidijo malo, kako so dobri v tem športu, ki ga tukaj gojimo. Po obisku gledalcev in pa tekmovalcev sodeč gre kar za precej zahteven zalogaj organizacije. Koliko tekmovalcev in tekmovalk pravzaprav danes preizkušate moči tukaj na Savi pri Hrastniškem mostu? Ja, danes jih je, mislim, da nekaj čez 150 nastopov. To je približno 10 klubov v Sloveniji in pa tudi imamo en klub iz Hrastnik, iz Hrvaške, tako da je tudi recimo malo mednarodne udeležbe. No, vi ste nekako zasedli svoje tradicionalno mesto v juniju, v sklopu našega praznika občinskega. Pravzaprav, koliko je teh tekem za slovenski pokal, kot pravite, pionirski? Teh tekem je v Sloveniji, mislim, da 8 nekaj takega in se odvijajo od maja pa do septembra. Bile so že tudi druge tekme, ta mislim, da je druga ali tretja za slovenski pokal, ki je v Hrastniku. In če smem vprašati, kolikšen je delež vaših tekmovalcev, to se pravi tekmovalcev Brodarska društva Steklarne Hrastnik tukaj na tej tekmi danes? Ja, mi imamo, mislim, da 9 tekmovalcev, ki vozijo, to so fantje in dekleta, ki vozijo v več kategorijah, vozijo v kajaku eno sedu in pa v kanu eno sedu. In smo kar uspešni, no. No, na kakšno vrstitev tudi višjo računate? Imate kaj kandidatov za medalje, za stopničke, če temu takole rečemo po športno? Ja, mislim, da bi mogli dobiti kakšno vrstitev na zmagovalni odr, pa tudi kakšno zmago bi lahko dobili, bom pa videli, no. No, predvsem tole sledno za pogum mlajšim za voljo vam želimo, da se izpolni. Vam pa seveda hvala lepa za tole prireditev. Kot vidim, gre kar za precej zahtevno zadevo in upam, da boste tako kot vedno tudi tokrat uspeli. Hvala lepa. Ja, hvala tudi vam. In za konec še rezultati, ki nekaterim vedno prinašajo veselje, drugim pa upanje, da bo prihodnič morda bolje. To je nenazadnje tolažba tudi za domače predstavnike, ki so pričakovali več, kot so dosegli. Še preden pa podrobneje pogledamo njihove uvrstitve, povemo, da smo v vseh treh starostnih skupinah in treh kategorijah videli kar 158 startov, od katerih so se mnogi končali brez uvrstitev. Največja udeležba je bila v kajakih, skromnejša pa v kanujih. Najboljši izmed vseh je bil Brežičan, ki je v konkurenci starejših dečkov dobil tako preizkušnjo s kajaki kot s kanuji. Hrastničani so bili najbližje stopničkam med starejšimi dečki v tekmovanju s kajaki, kjer sta Luka Oplotnik in Klemen Kauzer pristala na 4. oziroma 5. mestu. V isti kategoriji med starejšimi deklicami je bila Živa Brglja s peta, v konkurenci Cicibanov pa je bil Tin Kos 6. Živa Brglja se je preizkusila tudi v tekmovanju s kanuji in podobno kot s kajaki končala na 5. mestu. V konkurenci kanuistov C1 se je preizkusil tudi Klemen Kauzer in končal na 6. mestu. Le mesto za njim pa je pristal Miha Planinc.
V nedeljo je na Izlakah potekal peti turistični avtomoto slalom, ki ga je organiziralo avtomoto društvo Izlake. Na že znanem poligonu pred družbo Eti je letos sodelovalo kar nekaj ekip, starodobniki, največjih je bilo v turističnem razredu brez omejitev, svojo tekmovalno kategorijo pa so imele tudi ženske. Sodelovalo je tudi modelarsko društvo s predstavitvijo letalskih in avtomobilskih modelov. Po tekmovanju smo spregovorili z Bogom Steklaso. Letošnji avtoslalom, avtomotoslalom ima posebnost in to je, da smo poleg treh že obstoječih kategorij smo vključili še dodatni dve, to so starodobniki motocikli, se pravi motorje in starodobniki avtomobilisti. Torej, skupaj je bilo 27 prijavljenih tekmovalcev in sicer 18 avtomobilistov in 9 motociklistov, med njimi 4 avtomobili in 2 motocikla starodobnika. Zdaj, pomembno je vedeti, da avtomoto slalom je namenjen tako avtomobilistom kot motoristom, ki z udeležbo na prireditvi preverjajo in utrjujejo sposobnost obvladovanja vozila. Sodelovanje na avtomoto slalomu lahko pripomore k posrednemu zmanjšanju nesreč, saj vsak udeleženec na urejenem poligonu preveri svoje sposobnosti obvladovanja vozila in premagovanja ovir. Ker gre za 3 vožnje po poligonu, preizkus in 2 vožnje na čas, vsak izmed tekmovalcev utrjuje zgoraj navedene veščine, ki so še kako pomembne v prometu, saj zazna ovire, izdela načrt izogibanje in vrnitev stanja pripravljenosti. Toliko o namenu tega avtomotoslaloma, zdaj pa še program prireditve. Ob 9. smo imeli prijavo tekmovalcev, 9.45 ogled proge, tesne vožnje in nato ob 11. začetek tekmovanja in ob 14. uri razglasitev rezultatov. Vsi tekmovalci so si lahko ogledali splošna določila moto, se pravi turističnega avtomoto slaloma na naši spletni strani, tako kot tudi obe spretnostni vožnji. In tisti, ki je zmagovalec v skupnem seštevku, ki je že znan, pa prejme prehodni pokal za naslednje leto. Prehodni pokal je šel v roke Miloša Rozmana, tako kot že 2 leti poprej, vendar, če vzamemo še, da je to že 5. avtoslalom, moramo povedati, da je bil tudi Luka Koprivšek že 2-kratni lastnik tega pokala, tako da je konkurenca kar velika. V skupnem seštevku avtoslaloma je, kot rečeno, še 3. zapored zmagal Miloš Rozman, sledili so Marjan Kveder, Marko Arh, Aljaž Kropivšek in ostali. Med ženskami je bila zmagovalka Maja Vetršek. Med starodobniki je zmagovalni pokal prejel Primož Gorišek, sledili pa so Lovro Razpotnik, Mira Lesičar Grbič in Ivan Polanec. Tudi preizkušnja motoristov je bila nadvse zanimiva. Drugačna trasa je zahtevala veliko spretnosti. Prvi je bil Andraž Magdič, sledil je Marjan Kveder, zasledovalci pa so bili Miloš Rozman, Lovro Kveder, Tina Arh in ostali. Povedati je treba, da so v tej kategoriji tekmovale tudi ženske, pa seveda tudi moški. Med starodobniki je bil prvi Vladimir Andrejka, drugi pa Simon Stošicki. Ta avtoslalom smo organizirali avtomoto društva Izlake skupaj s predstavniki lokalnih društv, kot je Pondokvan, ki nam je zagotavljal recimo sodniško službo in redarsko službo. Povedati pa moramo, da imamo tukaj tudi vabljene goste iz Zamede Lukovica. Najpomembnejši naš član pa je Avtomoto zveza Slovenije, ki je poskrbela za to, da smo lahko vse te priprave, organizacijske in ostale zadeve speljali, kajti letos nas je tudi podprla pri vsej te stvari, kar pomeni, da je dosti lažje, poleg seveda lokalnih gospodarskih družb, ki včasih pomagajo. Smo imeli tokrat zelo dobrega partnerja v Avtomoto zvezi Slovenije, ki je krovna organizacija naših društev. Omeniti je potrebno še policijske postaje Zagorje ob Savi, ki so predstavili svojo opremo, intervencijska vozila in simulator vožnje z motorjem. Seveda so vsem najlepše zahvaljujemo in vas in vse ostale pa vabimo naslednje leto, da se nam pridružite kot tekmovalci ali pa kot obiskovalci.
V četrtek je v športnem parku Rudar potekala prireditev z naslovom Ciciban in šport oziroma zaključek programa Spoznavajmo se s športom. Najmlajši iz različnih enot vrtca Trbole so prikazali, kaj so se med letom na tečajih naučili o različnih športnih zvrsteh. Koliko otrok je letos sodelovalo v tečajih, nam je med drugim povedal direktor Zavoda za šport Edvard Bravec. Današnja prireditev Ciciban in šport je zaključek programa Spoznajmo se s športom, ki se odvija skozi celo leto. To je zadnji letnik vrtca. Otroci zadnjega letnika vrtca se spoznavajo v petih športnih zvrsteh. Rokometu, nogometu, športnem plezanju, atletiki in karateju. Imajo 10-urne tečaje, kolobarijo in v enem šolskem letu spoznajo vse navedene športe. Danes bodo pokazali, kaj so se naučili. Program je financiran delno strani Fundacije za šport, v veliki večini pa mi kot Zavod za šport ostalo. Tako da lahko povem, da imamo tudi za naslednjo leto že zagarantirana nepovratna sredstva. Program je bil tudi za leto 2016 podprt, tako da bo tudi v bodoče. Koliko otrok se v povprečju odloči za obisk takšnih tečajev? Moram povedati, da je to v osnovi namenjeno vrtcom. To je 150 otrok brezplačnega tečaja, to je v dopoldanskem času. Potem pa vsi ti otroci imajo možnost tudi v popoldne, da se na iste športne zvrsti vključujejo plačljivo. To je pa 10 evrov mesečno za 8 ur na mesec, tako da mislim sprejemljivo za vsakogarja. Verjetno se koncev leta naredi tudi nekakšno poročilo. So trboveljski otroci gibalno spretni? Imamo nekakšne indice, da se stvari v Zasavju popravljajo. Še posebno pa dobivamo pozitivne informacije strani društev in klubov, katerih športne zvrsti se mi udeležujemo, katere izvajamo, tako da tudi do 50% otrok, ki pride v prvič v društva in klube, prihaja iz tečaja Spoznamo se s športom. Na Andohtu v Trbolah se je v petek zvečer s prižigom olimpijskega ognja uradno začela Mlada olimpijada, ki jo je tudi letos organiziral Mladinski center Trbole. Več pa je za našo televizijo povedal koordinator Mlade olimpijade Uroš Bricl. Danes ob 21. uri boste prižgali olimpijski ogenj, začela se bo s tem tudi Mlada olimpijada. V katerih športih se bodo lahko mladi pomirili v naslednjih dneh? V Mladinskem centru Trbole organiziramo Mlado olimpijado že 4 leta zapored. Torej smo prišli do olimpijske obletnice letos, te prve naše. Za mlade smo pripravili športe, lahko se bojo pomerili v nogometu, košarki, odbojki, na mizem tenisu, badmintonu. Lahko se bojo poskusili pa tudi rekreativno v plezanju ter teku. Ima pa ta Mlada olimpijada tudi bogat spremljevalni program. Kaj bomo še lahko videli poleg športov? V sodelovanju z VDC-jem Zagorje organiziramo na Partizanu v torek 16. Specialno olimpijado. V četrtek pripravljamo za najmlajše športnike v mestnem parku Trbovlje mini olimpijado. Organiziramo delavnice športnega komentiranja. Napred večer Mlade olimpijade včeraj, v četrtek nas je obiskal dr. Andrej Stare. Mi smo se super na pogovor na večeru, bilo je res odlično. Pri nas na dogodkih bojo nastopali možretke, tako da jaz mislim, da kar vsi treba navaliti pa prijeti, pa se udeležiti Mlade olimpijade. Zaključi pa se s koncertom, ne? Zaključi se pa s koncertom v soboto, ko bomo lahko poslušali Red 5 Point Star, Move Knowledge Man, pa prismojenje profesorje bluza. No, specialna olimpijada v spomin na Aleša bo jutri, torej v četrtek. Ni bila včeraj, kot je bilo povedano. Na jutri je bil dogodek prestavljen zaradi včerajšnjega deževnega dne. Sledi pregled zadnjega kroga prve lige malega nogometa in veteranske trim lige Zasavje. Najprej objavljamo izide zadnjega kroga prve lige. Mlinše 2, Pik Panter 5-2, Kasapos Barbi Mlinše 1-1, Juventus Antimon 6-1, Šentlambert Gamsi Tajkuni 5
ena, Čolniše dve, turisti dve, tri, Čolniše ena, Barbara Bar, topničari 4-2. Naslov prvaka je s 13 točkami naskoka osvojil hrastniški Juventus, drugi so člani druge ekipe Mlinš, tretji pa ekipa Pik Panter. V drugo ligo se selite ekipi Kasapos in Tajkuni. Zmagovalec prve lige, hrastniški Juventus, ima v svojih vrstah tudi najstrelca lige, ki se določi po posebnem izračunu. Jaka Bizjak bo torej v petek prejel zlati prstan naše televizije. Preletimo še zadnji krog veteranske trim lige, kjer so igrali tekme 22. kroga. Skupina A, Jerry Škoti 4-1, Pizzerija Kukuca odpisani 2-0 ter Proletarec Prapreče 0-3. Skupina B, Tim Hrastnik Čolniše 2-3, Luka Barpolje, Mizarstvo Zupanc 3-3 ter Ninšel Muhi 3-0. Skupina C, za Savc iz Lake 0-3, udarnik Antimon 1-1. Prvaki lige so ponovno postali člani ekipe Jerry ZGD, drugi so Škotje in tretji člani športnega društva Prapreče. Z 31 doseženimi zadetki je najstrelec veteranske lige Jasmin Veladžič iz drugovrščene ekipe Škoti. V petek bo prejel vrednostni bon za 50 evrov, ki ga bo lahko izkoristil v gostišču Naš hram Kisavec. To pa je tudi vse, kar smo pripravili v tokratni športni oddaji. Lep večer še naprej. Pokrovitelji športne oddaje so Lafarge Cement Trbovlje, Pizzerija Čebelica iz Lake in spletna trgovina lopari.si.